Živjo, jaz sem Lili in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes imamo drugi del, kako priti do našega osebnega stila, kako priti skozi ta proces in danes bomo lih malo bolj aktivni kot nazadnje. In najbolj, da kar začnemo. Enkrat sem nekje prebrala tale stavk in sicer How to know how to style when you don't know your style. In točno to bomo mi danes naredili. Danes se bomo spravili v našo omaro in naredili čistko, razmislen in pospravili. Prvi korak, ki ga zdaj moramo narediti, je, da gremo do omare in damo vse ven. Vse, ko rečem vse, govorim res o vsemu. Če je tu zdaj ful enih oblačil, dejte, ne vem, poletne najprej, pa pol zimske, pa pol spomladanske, v bistvu dajmo spomladanske pa poletne skupaj, pa zimske pa jesenske skupaj, ker so dolžine in vse malo bolj enake. Tako da najprej damo vse ven in ločimo po kategorijah. Imamo majčke, imamo kratke majčke, dolge majčke, imamo kikljce, imamo oblekce, imamo hlače, imamo dolge jopce, imamo puloverje, imamo jakne, v glavnem vse ločimo po kategorijah, da vse čim bolj pregledam. Tu priporočam, da delaš zdaj, ne vem, na posel, ki je velika, pa lahko sortiraš, lahko tudi na tleh, sem daj prej posesej, ali pa na kauču, kjerkoli v glavnem, samo da imaš res veliko prostora na razpolago, da boš lahko sortirala te stvari še naprej. Torej, ko imamo stvari po kategorijah razločene, jih znotraj vsake kategorije lahko damo še na po barvih razvrstimo. Zdaj ni treba delati posebnih kupčkov, ampak lahko začneš, ne vem, z belimi in potem tako, da bo zgledala malo neka barna lestvica in tu nam bo pravzaprav ful prav pršel, ker bomo kar zelo hiter videli, katere barve v naši omari najbolj prevladujejo. In ja, naredimo zdaj tu. V bistvu pač vi naredite. Ok, zdaj je pa vaša naloga, da vsako stvar iz vsakega kupčka probate. Ker vidimo lahko, da se sigurno zagotavljam vam, da se vam je nabral en kup oblačil, ki si mislite, o, a to bom jaz oblek. In zdaj boste vsako stvar probali, vsako majčko, vsake hlače, vse bomo probali in bomo dali na en poseben kup stvari, ki nam niso prav. Zraven pa stvari, ki vemo, da jih nanosimo. Torej, če v zadnjem letu petkrat nisi oblekla tega kosa, potem, draga moja, ti jaz pač zagotavljam, da ta kos, ok, dajmo reči dvakrat, ker petkrat je mogoče neka oblekca za neke fancy evente in jih drugače tak nimaš. Ok, rečemo dvakrat, če si pozabila, da ta kos obstaja, če tega kosa ne nosiš, pa tudi, če se ti zdi še kar cute, daj ga na poseben kup, zaradi tega, ker ti dela samo gužo v omar. Zdaj se nam je ta kupček že kar precej zmanjšal, upam. In kaj moramo zdaj narediti? Kot smo bili že do zdaj aktivni in sprobavali vse stvari, je zdaj čas, da začnemo sestavljati outfite. In lahko gre to na začetku samo za neki, da jih tam postavljaš, ampak jaz ti predlagam in res ti predlagam, da se oblečeš in da slikaš svoj outfit. Zaradi tega, ker v glav mogoče vse zgleda malo bolj fajn, kakor je lahko na koncu resnic. Pa ti nekaj probaš, pa vidiš, ta majčka pa ni tako dobro zraven te kikljce, bom raj to probala, tle zraven mi pa še ful dobro prišla ta verisa, v glavnem, ful hitrej se ti pol stvari začnejo skup dajati. Zato hočem, da sprobaš stvari, jih kombiniraš, sestavljaš outfite in slikaš vsak outfit, ker ti bo lahko itak stokrat prav pršel za vnaprej, ko boš pač robila neko idejo, kaj obleči. Ampak, kaj pa je bistvo tega, da bomo mi zdaj to naredili? Ugotovila boš, katere kose največkrat vključuješ v svoje outfite. In s tem bomo v bistvu prišli še mogoče do ožjega izbora, ker boš mogoče videla, da ne vem, ene majčke nisi res nikoli vključila in je lahko za neki skupček za stran. Ali pa boš pač enostavno videla, da videla boš, kaj so tvoji basic kosi, o čemer pa je tako že skozi govorim.
Torej, sestavljaj outfite, slikaj jih, kombiniraj in na koncu bomo prišli do rezultatov. Zdaj sem siguran poraja kakšno vprašanje, kaj ne pa naredim, ne vem, s to oblekco, kaj to klepa, pa luškana, pa moderna je zdaj, ampak je nikoli ne nosim. Ne vem, kako nositi, ne upam je nositi. Dajte si zapomni, da, kot smo že rekli v prvem delu, 30% vaše omare so ti ekstra kosi, ti trendovski, trendovski kosi, ti kosi, ki jih noste 30% svojega časa. 70% svojega časa, 70% svoje omare, pa noste udobno oblačilo, oblačila, ki so vam praktična za večinoma stvari, ki jih delate v svojem življenju, tako da dajte imeti v glavu, da ne bo prevladvali 70% tistih najbolj special kosov, ki jih pol itak nikoli nimaš oblečenih, ne prevladuje tistih bolj basic, tistih stvari, ki jih res nosimo in jugarni. Ok, ta korak ti je verjetno vzel najdlje časa, torej enostavno pregledvaj na svoje omare. Ti bo vzel največ časa, če tu gledaš in se boš lotila kasnej tu narediti. Zdaj pa mogoče pride po en stran najbolj fun del, po drug stran pa mogoče tudi najbolj stresen del. In sicer zdaj bom pa končal šel v shopping, na online shopping in začel graditi na temu svojemu stilu. Prva stvar, ki zdaj rabim, da naredite, je, da potegnete svoj telefon ven, si odprete svoj moodboard, ki smo ga naredili v prvem delu, ki ste ga lahko delali vse do danes, v bistvu, ki ga boste naredili, pred sabo morate imeti svoj moodboard. In zdaj poglobite se v njega, poglejte si, tudi če je tu zdaj milijon tavžen slik, še vsem so večinoma verjetno bolj podoben stil in najte en dodatek, dva dodatka, ene čevlje in rečemo 5 kosov oblačil, ki se največkrat pojavijo na teh vaših slikah. Torej, na primer, na ful velikih vaših slikah, ki ste jih shranili, se pojavil veliki zlati uhani. In očitno vam je to ful všeč, ampak tega še nimate doma, tako da torej, to je en dodatek. Potem fulkrat se vam pojavijo neki bulerji z debelim podplatom. Evo, imamo drugo stvar in potem imamo še oblačila, ko gremo pa, ne vem, na vseh mojih slikah skoraj vidim, da moje punce blazerje, torej rabim en blazer. Kakšne blazerje imajo zdaj te punce, kakšne blazerje so mi všeč? Aha, vidim, da so bolj zemljski toni, torej ne bom nekega živega blazerja, ampak bom nekaj malo bolj umirjenega. Potem, ne vem, vidiš, da imaš na skoraj ful velikih slikcah punco, ki nosi neko usnjeno krilo z nekim topom in pač vidiš, da ti ta usnjeno krilo res očitno ful všeč in torej usnjeno krilo je ena izmed stvari, ki jih moraš obkrožiti. Torej, na koncu morate imeti okrog 7 stvari, ne več kot 5 stvari oblačil, ker če ne, si spet nabavimo celo novo omaro in stvari spet novo nosil, ampak maks 5 oblačil, pa rečemo en, dva dodatka, pa en par čevljev, ko čevlji znajo biti kar dragi. In zdaj v bistvu teh 7 stvari bote nakupovala. In seveda ni to treba zdaj takoj, ni to treba vse naenkrat, ampak tu so v bistvu te stvari, ki jih vi res rabite v omar, da prijete do neke svojega želenega, do nekega želenega stila, ampak na osnovi svojega stila. Razumete? In zdaj imamo v bistvu 2 opcije. Trenutno se lahko držimo te opcije, da naročujemo prek spleta, kar je meni osebno še ful bolj fajn. Verjamem pa, da je ful težji, ker enostavno stvari ne moreš sprobati. Tako da, mogoče vsi, ki ste v dilemi, raj počakajte s tem korakom in ga dejte opraviti potem, ko bomo lahko še iz hiše in bomo še lahko spet malo shopping pogledati. Upam, da čim prej. Ampak, kaj pa zdaj, kako se pa na ta shopping pripraviti? Torej, mi imamo zdaj 7 stvari, ki jih moramo kupiti. Lahko si malo pomagaš s tem, da greš v bistvu že prej na internet in pregledaš malo te trgovine. Naprimer, veš, katere trgovine imamo v Ljubljani, torej, ne vem, Perška, Zara, Stradivarius, Primark, milijonih je, in greš malo tam, napišeš, ne vem,
bejž blazer in pol ti jih vrže ven, in mogoče si naredi že neko malo to listo, da veš, kam bo šla in kje iska, da ne bo šla za brezveze in ne vem, v Primark, ki ga ne bo imel in tam zapravila eno uro med vsemi oblekami, ki so tam in iskala ta blazer. Tako da tudi je lahko veliko pomoč, da se pač že predhodno pripraviš na nakupovanje preko spleta. Potem, druga stvar je, da ko greš ti v šoping, ko bo šla v šoping, pej z nekom, ki mu res zaupaš. Torej, jaz vem, da prijateljice so fajn pa vse, ampak velikrat ti mogoče prijateljica ne bo lih po resnici povedala, ker ne bo tela tebe užaliti, ne bo hotela biti nasramna do tebe in mogoče boš ti eno stvar probala, pa ti ne bo pasala, pa tu ni nič tazga, da se ne bo zdaj do vsemu sekiral, ne more nam vsem vse pasati. In ona ti bo rekla, ful dobro izgledam. In ti boš tako, no, res, in pa boš to kupila, ampak na koncu, ko boš prišla doma, ti bojo vsi rekli, da tudi ne zgleda dobro na teb, da ne vem, ti naredi prav široka ramena in pol izpeče od nar skozi okna, ne. Zato jaz po resnici najraje hodim sama, sicer velikrat, ko se kaj odločam, primer Igor vedno reče, ja, no, ful dober, pa vem, da ni, sam zato, da bi čim prej šla iz trgovine. Jaz fulkrat rada, ne vem, se slikam, čeprav na slike res ful težje opaziti in pol pošljem, ne vem, različnim, pa pošljem sestri, pa pošljem mami in pač, da mi povejo. Najbolj se mi zdi iskreno, da mi v bistvu pove mami ali pa sestra. Tako da tu me v mislih. Potem, tretja stvar je, ki jo imaš lahko v mislih, je, da verjetno se je med tem tvojim spiskom, med temi sedmimi kosi pojavila kakšen kos, ko v bistvu že kroj ful drugačen od stvari, ki si jih ti navajena nositi. Naprimer, ne vem, meni se fulkrat bi lahko pojavil opreto krilo, ki jih jaz samo osebno nikoli nimam. Ampak, ko greš v trgovino, dej si priložnost in probej. Zaradi tega, ker smo si ljudje fulkrat damo nekaj v glavo, da ne bo nam pasal, pa ne bo v redu in niti ne probamo in ne damo priložnosti, ampak s tem, ko ti probavaš ful različnih stvari, v bistvu lahko odkriješ ful novega, da ti lahko ena stvar ful paša in pol rataš čist obsest, vidite, ne. Zdaj, kot sem rekla, naša druga opcija je bila, da gremo, da imamo pač online shopping, kar trenutno lahko naredimo. Ja, vem, da je lahko težko, ampak veliko strani ponuja v bistvu opcijo, da ti lahko zmeriš vse, vsak košček svojega telesa, ti zmeriš boke, si zmeriš roke, trebuh, hrit, stegna, vse in ti bo v bistvu na podlagi tvojih mer samo skozi predlagal številko kosov, tako da to se mi zdi kar pač fajn, nas malo reš, sicer so pa zraven večinoma vseh kosov tudi zraven mere napisane, da se lahko pol tudi samo pomeriš, če pač slučajno ta stran ima te opcije, ampak še zmeraj jaz bi mogoče predlagala, da se res v tej zadnji fazi, torej v nakupovanju, pač fokusiramo na trgovino in na res probavane, da damo čas si in da raziskujemo, ker ja, prek spleta je res mogoče malo težko vedeti. Že nekdo, ki je lahko ma ful naštudiran, bo lahko na koncu na stvar prišla popolnoma drugač, ker itak na spletnih trgovinah imamo samo modele, ki nimajo niti 5% maščobe na sebi, tako da ok, zdaj smo mi te kose kupili, zdaj imamo mi teh novih 5-7 kosov in zdaj je tvoja naloga, da ti te svoje kose vključiš v nove outfit looke s svojimi prejšnjimi oblačili, torej z oblačili, ki so zdaj z kosov je main, ko omara bolj diha, omara je bolj pregledna in zdaj ti probaj sestaviti čim več outfitov s tem, da vključuješ te kose. Torej, ne vem, z enim blazerjem ti zagotavljam, da lahko ustvariš najmanj 30 outfitov, potrud se naredi jih sej 50, z novimi čevlji grejo lahko povsod, si slikaš, ne vem, zraven če se grejo, pa seveda ja, slikajte obvezno, ker kot sem rekla, tu vas bo rešil milijonkrat, prisežem, ker res, greš enkrat ven in si misliš, o, ne, imaš lahko tak slab dan, ko se ne počutiš, da ti kaj paše, ko enostavno imaš feeling, da neč ne gre skup, da ne veš, kva ne obleč in takrat pogledaš v to svojo galerijo in si rečeš, a, tole pa takrat ful dobro izgledal, daj bom to oblekla.
Torej, slikati obvezno, kot se mi že čopek podira. Torej, sprobavaj, eksperimentiraj, naj te ne bo strah kombinirati, bo drzna in si pač upaj, sej tu je zdaj na vse zadnje, še vse si doma, probavaš, noben te ne gleda, tako da če slučajno nastane nek grozen outfit, who cares, zbriši se sliko in veš, da tega pač nikoli ne boš kombinirala. Potem je pa tukaj zelo pomemben, en pajk vidim, da je tam, da imaš v glavu, da ni nič narobe, če enostavno ti ne znaš nečesa skombinirati in da si ti pomagaš v bistvu, da prekopiraš celoten outfit iz neke slike, ki ti je bila pač v inspiracijo, zaradi tega, ker, kot sem rekla, tu ni stvar, ki se čez noč zgodi, da nekako znaš kombinirati, da znaš, ko se skup sestavljati, da nekako veš, kva je tvoj stil, tu lahko traja res ful časa, tu ni čez noč narejen, tu je nek dolg proces in fake it till you make it, torej, kopiraj, ni panike, enkrat boš prišla do te točke, da boš pač sama znala sestaviti outfit, da ti ne bo več treba gledati drugih fotk, da boš v bistvu že sama vedela, katere stvari igrajo skup, s čim tu, kje barve, unutretu, ampak do takrat, če še nisi tam, ni panike, poglej si slikce in pač enostavno naj ti bojo zgled, inspiracija in sestavljaj svoj look based on teh inspiracij. Kot zadnja stvar, ki bi jo pa rada izpostavila, ki jo podarjam že čist skos, je pa own it, you know, pač vse stvari, tako res, tu če zgleda ne vem kako dober, ti se moraš v tem dober počutiti. Takrat boš zažarela, takrat te bojo videli ljudje in takrat boš najlepša in ti se moraš v vseh svojih kosih počutiti samozavesten, tvoji outfiti, v njih moraš enostavno pač biti ti in biti samozavezna in nej velikrat bo znovu te kdo, ki grd ga reč, sploh je se spomnil v osnovni šoli, mene tokrat so mi kdo rekel, da se oblačim kaj neka stara mama. Nit enkrat me ni prizadel, nit enkrat se nisem zaradi tega sekirala, zaradi tega, ker treba se je zavedati, da ima vsak drugačen stil, ni nad istim stilom in ne more biti vsak mu všeč vse, zakaj pa v trgovin prodajajo 10 različnih oblik hlač. Je zato, ker vsak nos hlače, ki ne mu najbolj pristajajo, ki se ne mu najbolj všeč, nimamo vsi identični hlač. In tle se mora zavedati, da pač eno mnenje drugega nej tebe ne spravi iz tira. Verjam seb, ti moš biti seb všeč in seb verjeti. Zdaj, če bo nekdo tu rekel, ja in... Pač njemu ni, važno je, da je teb, ker na koncu, ko ti nekoga novega spoznaš, on ne bo tebe judgeal based on na podlagi tvojih kosov, na podlagi, kako si oblečena, ampak v bistvu, kako, takrat bo prišel tu do izraza, tu bo prišel do izraza šele takrat, ko se boš ti v svoj koš slab počutila, da bo mogoče en res poraditi ono, pa zako se pa ta tako slab počutila, mogoče pa bo videl, o, ta oblekcija pa res ne paše. Če pa ti se počutiš dober in žariš in imaš to energijo, potem noben tega sploh ne bo porajtel. Mislim, najprej bo človek porajtel tvojo energijo in zato je res, res pomembno, da se v svojih oblačilih in v svojih lukih počutiš dober. Sem kar zmatrana, ker sem to govorila. V glavnem, dragi moji, tu je tu. V bistvu s tem tudi zaključujemo ta naš proces skozi osebni stil. Jaz upam, da se je kdo tu lotil, da se bo kdo lotil, da bom mogoče se jemu res pomagala. So stvari v bistvu, ki sem jih jaz skozi čas pač nisem vedela in sem se tudi jaz sama še lovila. Pregledala sem ogromen videoposnetkov, veliko stvari in nekako zdaj izbrala vse skupaj. Jaz upam, da ti bo video všeč, da se imaš lepo in da uživaš. Čau!